Gracias.
走，让，要去，要去，来，来，来，来，来，我先来发雷了，来我。I'm a shimmer. I'm a shimmer.Bogdan, prvi radi Šimec, ajde. Ajde Šimec, teško diši gas. Ajde, idi, gremo. To Šimec, to, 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 to. Ajmo, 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 ajmo. Bogdan. Stisni ga, ajde. To, Bogdan. Just that, what is your name?
Tako, drage dame in gospodje, verjamem, da ste v pričakovanju. Dajmo še enkrat oba za oba, torej za Ilina Šemiljoviča in Mateja Šivca, še en velik aplavz. Dobri sodnik, pa bo pokazal, kdo je prvi današnji zmagovalec. Naj povem, da so se sodniki odločili 3-1 v prid enega izmed teh dveh. Bodi si Ilina Šemiljoviča ali Mateja Šivca. Zmagovalec je, smo v pričakovanju, Edin Sredinovič. To je 2-1, smo odločili sodniki, čestitke obema za čudovito borbo, seveda pa še prej podelitev.